tisto, zakaj smo se zbrali, je seveda izid knjige Braneta Senegačnika, Smrt lirike. In pravzaprav že naslov sam dovolj zgovoren. Ne. Govorili bomo o liriki in pa seveda o tem tudi, kakšna je njena vloga v današnji družbi, kaj pomeni ta smrt, ne, ki je potem v tem stavku smrt lirike zaključen v vprašanjem. Poleg Braneta Senegačnika, ki je seveda tudi sam goji liriko, je prvenstveno zavezan tem tako, govorici, posebni pesniški govorici, ne, ki jo bomo potem tudi se dotaknili tega, kako razumeti liriko. Sam je tudi seveda esejist, publicist, sicer profesor na klasični filologiji in se ukvarja tudi z antično dramatiko. Potem z nami sta še Petar Semolič, ki je prav tudi pesnik, predvsem znam kot pesnik, ki je nastopil že v podobno istem času kot dame v 90-ih in je tudi zavezan liričnemu modusu pesništva in sam tudi pač je prevajalec, obilno prevaja, tudi avtor mnogih pesničkih zbirk, piše tudi za otroke, tudi prozo. Potem pa še profesor dr. Dejan Komel, ki pa je eden izmed pri nas vodilnih fenomenologov, to pomeni, da ste zavezan hermeneutično fenomenološki tradiciji, filozofski in tudi v horizontu njegovega preiskovanja sodi pravzaprav misel o pesništvu, misel o liriki, tako da bomo skušali tudi z nekoliko bolj filozofskega stališča se približati, ne, poskušati približati fenomenu lirike. Za začetek. Prvo, mislim, da je najosnovnejše vprašanje, ki ga se nam postavlja, je seveda, kako razumeti liriko. Lirika je dovolj generičen, splošen pojem, da ga lahko razumemo takoli drugače, zelo šolsko rečeno, seveda, da gre tukaj za osebno izpovedno govorico ali poezijo, ki jo razločimo v neki pač čisto tradicionalni, literarno, teoretični maniri od epike in dramatike. To, da Brane, po branju tvoje knjige in tvojih razmišljanj, vendarle je treba ta pojem lirike, o kateri bomo danes govorili, nekoliko bolj kritizirati. Ne? Namreč ti liriko ne razumeš tako generično, bi rekel, literarno, teoretično, šomostoško celo. In zato bi te vprašal prvo stvar, kaj je za te lirika? Ja, to se zdaj pričakuje v kakšni minuti ali dveh, da bom povedal, to o čemer sicer sem pisal na teh 300 ali koliko stranih knjige, zato je to nekoliko težko. Ampak izhodišče takšnega razmišljanja prav gotovo je literarno-teoretska tradicija, ki govori o, recimo, temu izpovedni poeziji. Seveda pa to ni vprašanje samo zunanje forme in modusov pač poetičnega izražanja, ampak je zame tudi ontološko vprašanje. Kaj se v bistvu v takšni poeziji sploh dogaja in kako je tisto, kar se v tej poeziji dogaja v ontološkem smislu drugačno od tistega, kar se v kakšni drugi obliki, v kakšnem drugem literarnem žanru dogaja. Kar zadeva, bi rekel, ožjo literarno teorijo, je skoraj, bi rekel, konsens o tem, da ni konsenza glede tega, kaj je lirični žanr. Da je to notorično izmuzljiv pojem, namreč lirika. No, seveda pa se tisti način razmišljanja o liriki, s katerim se jaz tudi v tej knjigi ukvarjam, ali pa skušam nekaj povedati o tem, je začel že zdavnaj prej. Moj enkrat posebej pomemben trenutek, recimo v tem razmišljanju o žanrih, nasploh in tudi o liriki, mogoče velja
teorija Emila Steigerja, ki je skušal pač splošne žanre ali pa makro žanre, kot so epsko, dramsko in lirsko, povezati s filozofijo, z načinom ali pa razmerjem, v katerem je človek s svetom v enem ali drugem žanru. In tisto, kar je, se mi zdi zelo dragocena dediščina Steigerjeve misli, je ta, da je lirika pravzaprav se giblje ves čas na meji jezika, na meji tistega, kar je še izrazljivo, kar ima lahko racionalno strukturo, je pa hkrati tudi že prehaja recimo v zvočnost, ker zvočnost sama postaja na nek način tudi nosilec pomena ali bolje rečeno je intenzivno udeležena v ustvarjanju razpoloženja, razmerja, v katerem je človek s svetom. Zdaj, kako je to drugače od epskega ali dramskega, je predolga stvar, da bi zdaj razlagal, ampak tisto, kar je bistveno, je pravzaprav to, ne, da je na neki način ne, v liriki tisti moment, ki je značilen ali odločilen za vso umetniško literaturo, za vso umetniško besedo, kjer je ta moment najbolj zgoščen, najbolj intenziven. Skratka, kjer jezik na neki način postaja nekaj drugega, kot je običajno. In so momenti nadracionalnega, recimo, najmočnejši. Zato lirika zahteva seveda tudi čisto poseben način branja, čisto poseben odnos, čisto posebno razmerje in je v bistvu brez tega razmerja nekako nema. Ne, nam nič ne pove. Še drobna pripomba glede, a pa ne pripomba, dopolnitev predstavitve. Bilo je sicer rečeno, da je na koncu naslova Smrt lirike vprašaj, ampak ta vprašaj bi pravzaprav moral biti v odbeljenem tisku, tega, ker je zelo, zelo pomemben. To je pravzaprav moje retorično vprašanje, jasno, da mislim, da je pač odgovor seveda ne. Ne. Je pa v glavnem bilo pa tisto, kar mi je dalo pa spodbudo, sploh za takšen naslov, splošno bi rekel duhovno-zgodovinsko stanje, da bom kratek, ne, ki je nasplošno nenaklonjeno tovrstni govorici, ki se ukvarja z mejami jezika, pa ki zajema pravzaprav iz tam, kjer jezik prihaja nekako na svoj rob. Hvala. Mislim, da smo se s tem dotaknili enega bistvenih vprašanj. Ne. Tukaj pač takoj trčimo v nekaj, kar lahko rečemo, ontološko, antropološko, ontološko vprašanje, ne, na meji, kako misliti liriko, je pravzaprav zelo težko. Ne. Zdaj, mi smo danes že nekako nevaden, ne, tudi z vidika pač teh trendov, ki prihaja z zahodnih univerz, da mislimo predvsem bolj družbeno, ne, družbeno, politični aspekti, ne, ekonomski. Zdaj, da na tebi vprašal, ti vendar prihajaš iz te tradicije filmološke, ki je vendarle ustajala pa te neki ontološki zagrabitvi fenomenov, tudi fenomena lirike. Kaj ti misliš v bistvu? Kako zagrabiti ta fenomen lirike? Ja, hvala za besedo in hvala enako prisostvujem predstavitvi te študije Branetove o smrti lirike. Sam se kako bi rekel, raje izogiban govoriti o pesništvu kot filozof, zato ker je to zmeraj seveda na delu ena zadrega, da je najprej poezija, pesništvo, lirika ta, ki govori. Ne? In zdaj, če si omenil pač fenomenologijo, mislim, da je ena značilnost teh fenomenoloških pristopov v celotnem diapazonu ta, ne da je treba najprej seveda pesmi sami pustiti, da spregovori. A ne? Zdaj seveda danes v popravi teoretizacije smo navajeni, da že naprej razpolagamo za to materijo pesništva. No, ampak tu vidim pravzaprav glavni izziv te Branetove študije, da opozarja pravzaprav na neko če ne izvorno, pa vsaj izvirno dimenzijo
pesništva in mislim, da se temu izviru skuša približati prek lirike. Torej prek tega, da obmeji njen pomen od pesništva nasploh. Zato seveda, ko pristopamo, tudi ko beremo Branetovo liriko, ne, samo to, kar je na podlagi te primarne, se mi zdi pesniške izkuštve, povedana v obliki študij, se seveda soočimo z nekaterimi ključnimi koordinatami, ki so tu. Prva ključna koordinata se mi zdi, da je ta nivo doživljanja. In tu, recimo, če si omenil fenomenologijo, seveda je problem doživljanja, problem izražanja doživljaja centralen in to, če vzamemo zdaj celotno tradicijo, v tem smislu, da pravzaprav fenomenologija pride na dan, s tem, da znova sproži vprašanje, kaj je tisto, kar doživljamo, kaj je struktura doživljanja in se potem nadaljuje v neki zelo veliki kritiki tega izhodišča, ne, če recimo vzamemo Heideggera pa še kakšne neko, tako rekoč se skuša to področje doživljenja ga nekako izbrisati. In to mislim, da je znotraj estetskih teorij, tudi teh, ki so se vezane na literaturo, povzročilo le malo tren. Zame je odločilno to, da seveda zdaj ta primarna raven doživljanja potegne za sabo marsikaj. Ne, potegne za sabo tisto, kar imenujemo občutek, kar imenujemo čut, ne, in kot čut razumemo tudi smisel. In to je zdaj druga ta raven, ki se mi zdi, da jo nekako Brane skuša odstreti, da seveda poezija v smislu lirike ne govori samo zase. Ni zgolj neko podjetje v jeziku, ampak da zadeva temeljno bivansko problematiko, kolikor lahko spregovori. In seveda zdaj mislim, da tudi potem trčimo na ta moment, ki si ga omenil, zakaj danes pravzaprav je to nekako na stranski tir pahnjeno, tudi recimo znotraj kritike, ne, literarne. Je razlog seveda v tem, kar tu nastopa za današnjega modernega, postmodernega človeka, ena velika težava, kako naj tisto, kar osmisluje, tisto, po čemer se sprašuje kot lasten smislu, izraža preko občuti in čuta. To ima za, kako bi rekel, za nasledek tudi, da seveda, da postaja ta raven doživljanja nekaj, kar se razume v smislu nekega slabega individualizma. Ne, ključen nasledek pravzaprav tega blizanja bi bil pravzaprav ena izguba individualnosti v smislu uposamljenja, v smislu tveganja tega, da neko primarno samoto človeka pravzaprav izrazi. In to je zdaj nekaj, kar se mi zdi, da je izziv za razmislek, ne samo o položaju lirike, o položaju pesništva, ampak tudi tistega, kar se prerahko seveda in mislim, da v veliki meri neadekvatno, to tudi v študiji sami lahko na to naletimo, se obravnava kot pesniški ali lirski subjekt. Torej, predpostavka lirskega subjekta mislim, da naredi tu veliko škodo, ne, ker zakaj bi tisto, kar je doživljenje, kar je občutenje, kar je čut, vnaprej z neko subjektiviteto. Ne, kaj je tisto, kar je podloženo kot subjektiviteta? Tu pridemo potem v zadrego, ampak pri tem je ostalo. Ne. Mislim pa, da je narekovana neka druga izkušnja. Uhum. Zdaj smo, mislim, da prišli do tega ključnega vprašanja, ne, se omenil čut, smisel, ne, doživljaj. Bi lahko govorili o nečemu, kar bi lahko rekli, da obstaja lirska izkušnja. Ne. Peter, ti si tudi sam pesnik, lirik
In kaj, kaj zate to pomeni? Zelo praktično, ne? Osebno. Bi lahko govoril o neki ljivski izkušnji? Ja, hvala za ljubila sem danes. Ja, jaz mislim, da ja, mislim, to pač, da je to izkušnja vedno nekaj pač zelo subjektivnega in to prenašati potem v, v, v javnost je zmeraj malo problematično. Ne? Ampak ja, kar se mene tiče kot pesnika, ne? Mogoče se v obrane s tem strinjal, gre tukaj za izkušnjo, dejansko za izkušnjo. Pisanje pesmi, pa tudi se mi zdi posledično branje pesmi, je vedno potencijalna izkušnja. Pesem ni samo tekst o, o nečema, ne? Je lahko tudi to, a ne? Je pa lahko seveda vedno vsaj potencijalnem smislu izkušnja in ko, ko beremo tekst, nekaj izkusimo. In ta izkušnja je nesamenljiva z drugimi izkušnjami, z drugih recimo nekih predelov resničnosti, ki jih živimo. Ne? Tako da absolutno, kar se mene tiče, je pač ta recimo lirska izkušnja, lirična izkušnja, specifična in v moje življenje se pač tako naselila, da je postala tudi nekako, da bi rekel, ena glavnih izkušenj. Ne? Ki me določa moje ravnanje v svetu, tudi na, na, na drugih področjih življenja. Ne? Torej, Brane, če tako se dotaknemo prve te besede, te genitivne zveze, smrt. Ne? Pravzaprav o smrti liriki To tezo je pač prvi postavil verjetno Walter Benjamin že v začetku 20. stoletja, ko je rekel, da je Baudelaire poslednji lirik. Ne? Ko se je pač pravzaprav pojavile nove tehnologije, ne? Recimo fotografija, film, ne? Nekako so ljudje zgubili ne? Ta lirič, zmožnost za liriko, ne? Zmožnost ne? Na, na dveh ravneh. Eno je zmožnost produkcije in zmožnost recepcije. Danes bi lahko rekel, da smo naredili v tem smislu še, še en nov update. Ne? Smo v dobi interneta, ne? Socialnih omrežjih. Ne? Najbolj, če pogledamo, če ta socialna omrežja ni neka, ljudje si ne pišejo neke lirične poezije. Ne? To, to, je, to, je, to je nek minimum. Ne? Mislim pač, a ne? Zdaj, ne, skušam toč apelati tudi na to, ne, to družbeno situacijo, malo o tej genealogiji te morebitne smrti, ne, ki je tu implicirana. Ne. Ja, jaz sicer nisem takšen intenziven uporabnik socialnih omrežij, pa da težko sodim, ampak mislim, da se celo tam težko shaja čisto brez poezije, zdaj kakšna je ta poezija. Pa koliko je lirika, je drugo vprašanje, ampak mislim, da je pravzaprav poezija zraščena z jezika, pa del jezika do te mere, da pravzaprav čisto brez enih poetičnih momentov, pravzaprav nobeni komunikaciji, celo poslovni v bistvu ne gre. Ne. Ampak to je zdaj nekoliko drugo vprašanje. To, kar je rekel Dejan, se mi zdi seveda izredno pomembno. No? Malo bi rad vendarle na to navezal, ker je povezano tudi s splošno situacijo. Namreč smrt lirike pa lirski subjekt. Jaz sem že neko zelo dolgo, dolgo tega, po moje več kot 15 let, ko sem imel nekje neko predavanje in sem pač govoril o tistem, kar mislim, da se dogaja v liriki. In sem od nekega zelo eminentnega literarnega teoretika dobil tak komentar, ne malce pokroviteljski, najbrž govoriš o tem, kar se z lirskim subjektom dogaja. Ampak ne, ravno to mislim, da ne, ravno mislim, da je lirski subjekt seveda problematična kategorija, ampak gre v bistvu za to, da v poeziji ni razpoloženje v človeku, ampak je v bistvu človek v nekem razpoloženju. Se pravi, da vstopi v neko drugo razmerje v svetu, pa da artikulira, no, bolje rečeno, to razmerje, v katerem že je tudi v svetu, ampak ga neko običajne forme življenja pač ne dopuščajo njegove artikulacije ali pa intenzivnega življenja.
z tega vidika tudi mislim seveda, da ima poezija, ki na videz se zdi mogoče popolnoma zasebna, ne, v resnici globoke ontološke razsežnosti in pomeni. In je jasno, ne, govorjenje o tem v kategorijah lirskega subjekta, pa takšnega izraza, pa takšne ali drugačne forme, seveda lahko silno problematično in omejujoče. Zato tega, ker pa najboljši dokaz tega je pravzaprav nenehno po eni strani ohranjanje, ampak še bolj tudi spreminjanje pravzaprav poezije. Poezija ali pa pesem sploh ne more nastati, če ni v nekem bistvenem smislu nove, ne enkratno. Mislim, ne vem, učbenik ali pa neko pojasnilo o življenju ali karkoli lahko reproducira to, kar je že bilo, pesem pa ne, ne, potem pač ni pesem, je pač nekaj drugega. Že tu se kaže, bi rekel, en poseben ontološki status poezije, en posebna oblika neposrednosti, ki se skozi zlasti, bi jaz rekel, skozi branje in doživljanje ali pa pisanje tudi lirike dogaja. To je pač, kot je rekel Peter, pač izkušnja. Če ni izkušnja, je pač potem morda lahko retorika, ampak bolj manj slaba retorika in ni poezija. No, ampak zdaj na to tvoje sedanje, pa zadnje vprašanje pa lahko tako navežem. Prevladujoč način dojemanja kulture, pa tudi človeka, prevladujoča antropologija je v bistvu socialna antropologija, ki skuša razumeti v glavnem vse stvari v okviru nekih naprej danih splošnih relacij in splošnih razmerij. To pa seveda zelo močno podpira tudi izreden tehnični razvoj, ne, ki pravzaprav zahteva velik del pozornosti človekove sam zase. Te osredotoča pa kliče k tehničnemu razmeru, k razmišljanju o tehničnih sredstvih obladovanja sveta, ali pa k uporabi tehničnih sredstv za obladovanje sveta, kar pa seveda vse na neki način oži tisto perspektivo, ki je bistvena za poezijo, še posebej za lirsko izkušnjo v tistem smislu, v katerem pač o njej govorim. V tem smislu seveda lahko rečem, da je to ta neugodna klima za liriko nekako progresivna, da se to dogaja vedno bolj. Ne. Ampak, da bi zdaj šlo pa za popolno dejansko izumrte, pa seveda mislim, da ne, to sem že rekel, zakaj sem pač tako oblikoval ta naslov, ampak seveda ne, to ni samo stvar, ne vem, moje osebne želje. Grki so imeli recimo en izraz Elpis, ki se ga prevaja kot upanje v slovenščini, ampak v bistvu je pomenil tako neutemeljeno, neosnovano, predrzno pričakovanje, da se bo nekaj zgodilo. Skratka, mislim, da moja misel v tem, da lirika pač vendarle ne izumira, ne, ni samo Elpis, ampak je utemeljena tudi na branju, osrečujočem branju, ne, mnogih sodobnih glasov, širom po svetu, ki so pravi lirski glasovi. Kaj pa misliš to? Ne? Recimo, danes večinoma ljudje, tudi pišočih, mlajše generacije, tudi globalno gledam, ne samo pri nas v zahodnem svetu, liriko razumajo predvsem, da je prišlo do neke večje spremembe in govorijo tudi o tako imenovani narativizaciji lirskega diskurza. Ne? In tudi, če pogledamo, ne, danes večina poezije se bere kot neke prozne izseke, ne, ki so lahko še nanizani pač grafično vsak, ampak večinoma je to nek mainstream. Da je prišlo, da se tudi pesniki sami razumejo kot neki, kar je v bistvu postal ta lirični mozik, v bistvu narativ. In je ogromna prolifera, se to izjemno pač hipertrofera, ne, v tem, v pesništvu, ne. Kaj misliš ti o tem? No, mislim, ena stvar je pojav literarne mode, ne, literarna moda se dogaja skozi vso zgodovino in so, je pač
neko obdobje bolj naklonjeno nekemu tipu literature, drugemu, to pač poznamo v bistvu od začetka. Ali pa tudi znotraj istega časa, iste dobe obstajajo različni trendi, različne oblike artikulacije literature, ki ima pač različno obzorje. Tisto, kar je tukaj ključno, je seveda ne toliko sama zunanja forma literature, ampak tisto, kar pravzaprav nekdo pričakuje od poezije, kar želi, da bi se zgodilo s tem, ko napiše neko pesmo, ali pa kar išče v poeziji. Ne. To je seveda ključno. Zakaj prevladuje recimo nek recimo temu narativni trend, ne, ki je recimo temu bolj racionalen, kot pa je ne vem, neka čisto čista pa primarna lirika, je to po moje povezano s to močno racionalizacijo časa, kulture, še bolj bi rekel z tem, da je um zelo pogosto pojmovan samo še kot instrumentalni um. Zdaj seveda jaz kot nedeljski filozof tukaj pred Dejanom uporabljam te termine, ampak ni bo upustil. Ampak dejansko mislim, da je ta instrumentalni um seveda tisti, ki določa obzorje pojmovanja življenja in določene mere tudi občutenja, čutenja, dojemanja. Seveda. To je po mojem s tem povezano. Ni pa seveda nujno, da je narativnost v smislu zunanje forme popolnoma ne lirična, ne? Kaj pa spin de Paris, Baudelaire, če že omenimo Baudelaire. Vse to so v bistvu skoraj neke kratke zgodbice, pa ne vem, če poznam bolj intenzivno lirično poezijo jaz zase, kot so te pesmi v prozi Baudelaire. Govorili smo o lirski izkušnji, pa tudi ne, to, kar si Dejan že omenil, da je lirika vendar je srečanje z njim. Se pravi, da je nujno govoriti o tem, da je tukaj nekaj srečanje z nečim drugim, s tujim. Ker, zakaj to govorim, ne? Ker pač danes smo se navadili na tako imenovane, vse v literaturi primerjali književnosti tega ogromno, na tako imenovano simptomatično branje. Ne? Ko se gleda na literaturo kot simptom nečesa, recimo simptom neke družbene krivice, ne? Simptom, ki se pogleda za avtorja, za bralca, ne? In so v bistvu, ne, je ta, se mi zdi, govor, da je treba slišati pisno drugo, ne? Ki nam spregovarja. Ne? V bistvu samo način ne? Upravičevanja nekega družbene neenakosti. Ne? In to, kar mi tudi strukturalizem govoril, ne, da je pač, tudi te teorije same se izhajajo iz tega, ne, da pravzaprav gre za konstrukt, da in tako naprej. Mislim, ta clash, da, tudi teh pogledov na to, ne, ki danes, kaj misliš, kako ti gledaš na to? Ja, seveda, ne, izhodišče je to, da so pravzaprav naše doživljenja, občutja danes projecirana, ekranizirana, ne, nek način, ampak zadeva se mi zdi, da seže še globje. Namreč, zdaj, ko smo, torej zelo zanimivo je, da ste vsi trije zdaj uporabili znako pesniško izkustvo. To se mi zdi zelo osrednja stvar, namreč tudi zato, ker nimajo vsi besede za doživljaj. Imamo mi, imajo Nemci, ampak Angleži, Francozi morajo to prevajati kot izkustvo, experience, nimajo besede. Ne, nekaj, kar se nam zdi tako samoumevnega, ta doživljajska, jo drugi izražajo in celo potem, glede na to, da je večinoma danes znanstvena literatura v angleščini, celo to prevaja, ne, se naše doživljanje v izkustvo. Torej naše v to. In zdaj to, da doživljanje spremlja neka izkušnja, tu se mi zdi meni tista izguba tega dojemanja. Namreč, ker potem, če je ga spremna izkušnja, potem je že doživljanje samo tisto, kar meni pusti biti nekdo drug, kot je to nam Bog izjavil, jaz sem nekdo. Je to ta sfera, se mi zdi, če jo zdaj vzamemo posebej v neki
pesniški prisvojitvi, ki mi to dopušča. Zdaj, da se mi kot subjekti, kot lirski subjekti, tega ne dopuščamo, ker imamo to samo za izražanje in potrjevanje sebe, je seveda en problem, ki je precejšen. Ampak recimo tu nas kako pouči niče, kako v svojem spisu o resnici in laži v zunaj moralnem smislu. To je zgodni Nietzschev spis tam po rojstvu tragedije, ki je pa išel šele poskupno, je pa ogromno vpliva imel. No, in tam seveda destruira to umsko nadgradnjo občutja, dojemanja in tako naprej in daje eno primerjavo. Pravi, če bi se mi lahko primerjali z mušico, ne, bi ugotovili, da jo vodi isti življenjski patos, kot vodi nas umna bitja. Pravi, in tisto, kar bi občutili skozi, je, pravi, leteči center sveta. Ne. Torej, jaz moram to posebej navesti, ker se mi zdi toliko plastična označba, ne, opredelitev, metaforična sama ob sebi, ampak mora biti, ker tisto, kar pravi Nietzsche, izide iz tega leta, je metafora, je prenos v glas in podobo, v izraz. Ne? In se mi zdi, da je tu ena najlepše podanih momentov, če hočemo zdaj tisto, kar kot neka drugost izide iz same doživljajske sfere, ki jo imamo mi za prezentacijo na samih. Ne? Ampak to je problem, to posebstvo, ki ob tem je samo vezano na ta odnos do drugega, seveda, tu seveda ne gre za neko preprosto etiko drugega, neko estetiko drugega, ne? Ampak je to, se mi zdi, ključni moment same govorice, ki nas vzpostavlja za to, kar smo. Ne? Tako bi to okarakteriziral. Ja. Zanimivo, ne? Ti sam zelo podaraš ta koncept doživljaja, ne? Recimo, ki je pač ekvivalenten nemškemu lebis, ne? Leben, tukaj noter je življenje. Ne? Zdaj me prav zanimate, kaj ti misliš, ne? Povezava ne? Življenje, ne? Življenje kot, ki je seveda nekaj transcendentnega tukaj v poeziji sami. Ne? Ampak vendarle, ali dojemaš ti poezijo, ali misliš, da je lirika v tem smislu, da je dejansko izkušnja življenja, nekaj resničnega? Ali je to lahko pač konstrukt v nekem smislu? Ne? Neka, kako ti sam gledaš na to? Recimo, danes je velik poezije tudi konceptualistične. Naprimer, znan primer je bil že v 70-ih Ameriki, ko imamo pač pojav neke dekonstrukcije in potem pač grejo tako imani language poets v neko neo-neo avantgardo in reče, to je pa zdaj to. To je skrajno primencija da tega. Ne? Ki, kako ti gledaš recimo to, da nekdo je poklican ali pa da razlaga tvojo poezijo? Ja. Najprej bom tako povedal, da je vedno se da zoprno, ko nekdo tvojo poezijo razlaga. Začetek. Drugič je seveda to, da kaj zdaj avtor vnese noter, spravo, kaj jaz kot avtor mislim, da sem vnesel v nek tekst. Ne? Se pravi pa tukaj, da je super povedal, v bistvu tam doživljaje. Ne? Moj doživljaj od pisanju, pesmi, pa seveda zdaj pravčo ali pa kritikov. Ne? Na druge strani seveda ste si lahko zelo daleč vsak sebi. Tako da jaz nasplošno moram reči, da že kar mogoče ni lepo, ampak kakšnih 10 let ali več kritike ne berem, neke kritike svojih zbeh, kar pač napišejo. Ne. Ker sem vedno pač znova po tem nekem nesporazumu, ki ga nikako ne morem razčistiti. Ne. Tako da to je seveda ta soočenje pač s tem branjem nekoga drugega, je najbrž po vsej verjetnosti za avtorja vedno malce traumatično. Ne? Vedno imaš ta občutek neke nerazumljenosti. Zdaj, odvisno,
spet je pa vprašanje, koliko je tukaj gre res za nerazumljenost, koliko gre pa za to, da, da je treba, ne, to pa treba vedeti, ne, da pesem napisati, ne, nekar tako. Ne. Se spomnim Dana Tezajsa, ki je nekoč, se z nekom, mislim, da z Urbančičem pogovarjal, pa je on rekel, ah, se ti lahko tam na enem sprehodu eno pesemco napišeš, pa je Dan je rekel, da če bi na 150 km hodil, pa pa bi že, ne. Skratka, tukaj je nek napoj in tukaj je nek blazen vložek, ne. In tega vložka pravzaprav bralec, pa tudi jaz kot bralec, ne, sicer lahko predstavljam, da je tam bil nek vložek, ne, ko berem pesem drugega, drugega pesnika, obstaja, ampak seveda si ga ne moram predstavljati, ne, za res. Seveda smo pač potem, imamo vedno ta malo občutek prikrajšenosti avtorji, ko, ko nas drugi berejo. Ogromno sem vložil, ne, on pa to zadevščino odpravil v enem ali pa postavka z neko znako, ki je pač recimo neka literarno-teoretska znak, oznaka. Ne. Pa se ne zdi tukaj en paradoks, ne? Pisati pesem je nekaj globoko intimnega. Ne? Človek piše pesmi lahko za sebe. So ljudje, ki pišejo, to je ga nam nikoli nobenemu pokazal. To je tako intimno, to je tako krhko, to jaz delam za sebe. Ampak vi pesniki, ki jim rečemo published poets, ne, objavljeni pesniki, pa, da, pa vendarle naredite, da je to neka gesta, ki je javna. Ko objaviš zbirko, ko objaviš v, v reviji, si, s tem je to nek fakt. To je neka gesta, ki rečeš, to ni samo za mene. Se pravi, to je dejstvo, ki je eno družbeno dejstvo. Hoče, da to nekdo bere. Zakaj? Čim je? Kaj, kaj misliš ti, ko, ko objaviš, objaviš zbirko, recimo, ki jo pripravljaš nekaj časa? Kaj, ka, ka, kakšna, ka, kakšna zavezanost? Kakšna, kaj, kaj pričakuješ? Kaj, kaj se tukaj dogaja? Skoljem pa, pa še je to lahko čisto navadno racionalizacijo, zdaj je zelo tazga preprostega dejstva. Da, recimo, imam pač nekakšen talent pisanja pesmi, ne? In da je človek preprosto za to, kar ima nekak talent, dolžan deliti z drugimi. In v tem smislu, recimo, vse, da poezija je monološka, najprej jaz sam sebi govorim, ne? Neke stvari, veliko kar se skozi pesmi povem v narekovanjih rečeno za tebe, ki jih ne vem. Ne? Pesme so vedno nekako malo pametnejše od pesnika. In tu mislim, da ravno zaradi tega momenta, v katerem med drugim branje govori, ne, da pesem nekako ni vse od tega sveta. Zmeraj te nekako preseže. Ne. Če ostaješ znotraj, bi rekel, znanga področja, potem je to lahko dnevniški zapis. Ne. In si se povedal, recimo, kaj si počel, kaj si mislil ob tem in tako naprej. Ne. Če pa premakneš to polje pesništva, pa seveda začneš prebijati neke meje, za katere mogoče ti nisi vedel, da so, ali, so jih, ali si pa vedel, da, da so in jih začneš prestopati. Ne? Seveda se znajdeš v nečem, kar je neznano in kar ti pregovarja o tebi samo na, na drug način. Ne? Vedno je seveda to mečkano, zoprno dat v javnost. To je tak mal hecen občutek, ja, ne? Če že čist pač iz prakse govorim. In vedno sem se jaz začudil, da to tam nekje pa nekdo bere. In da njemu to nekaj pomeni. Ne? Vse, da potem si lahko rečem, jaz se isto berem, pač druge pesnika, pa meni nekaj pomeni. Ne? Ampak v tem, bi rekel, pogledu pa se mi zdi, da če nekaj delaš, ne? Si preprosto kot človeško bitje, družbeno bitje, dolžan to deliti z drugimi. Ne? Da pa je drisno, koliko pa drugim to pomeni. Ne? Nekih obdobjih, recimo, pesništvo neki skupnosti veliko pomeni, ne? Iz teh ali onih razlogov, v nekih obdobjih pač manj. Ne? Ampak nekako se mi zdi, da je človek dolžan. Ne? Isto lahko bi, ne vem, cele dneve doma sedel, pa bral, ne vem, filozofske knjige, ne? In to držal zase. Ne? Je fajn, da to podeliš s drugimi. Ne? Je nekako človekova dolžnost. Tudi ti, Brane, definiraš, ne? Govoriš o tem, da je lirika prvenstveno monolog. Pa vendarle, ne, pač, ne, če spet popravim nekega avtorja, ne, ko malo pohecam, recimo, ki smo že upravljali Benjamina Adorno, ne, ki pač pravi, da pač lirika, ne, vedno tudi fe social, da je pač družbeno dejstvo, ne.
pač in tudi dialog. Kako ti sam biraš na ta? In kje misliš, da družbenost prihaja v liriko, ne? Kljub temu, da tudi pravi, mislim, da tudi Adorno nek pravi v te svoje estetiški teoriji, da družbene, neposredne družbene kritičnosti v liriki pač ne more biti. V tem nič lirika, ne? Kako ti gledaš na to? Die Funktion der Lyrik, der Poesie, ist Funktionlosigkeit. To je njegov stav. Ne? Skratka, funkcija poezije je v tem, da nima nobene funkcije. Jasno, oksimoron, namenoma izrečen. Je pa zanimivo, ravno v Adorno sem tudi jaz slučajno danes nekaj razmišljal v eni drugi zvezi. Kljub temu poudarku, recimo, je in kljub mnogim drugim stvarem, ki so seveda tukaj pomembne, čisto socialne, politične, podalje, je Adorno visoko ocenil recimo Gottfrieda Benna, katerega maksima je bila, da je pač lirika bistveno monološka. Menja ga zato, ker je pač meni osebno zelo ljub pesnik Gottfried Benn. Mogoče bi na to vprašanje lahko s tole navezavo odgovoril. Ravno vem zdaj, da bo potekal v Milanu en zelo zanimiv kongres o tem, kaj je človek, o človečnosti in da bo ena od tem tudi, kako je z minljivostjo v času silnega tehničnega progresa. Kaj sploh pomeni minljivost ali je to sploh? Še kategorija človeškega obstoja. Naprej. To je recimo ena od ključnih tem vse poezije, predvsem vse lirične poezije, od samih začetkov evropskih te poezije, pa seveda do danes, od Sapfo, do Celana, kakorkoli, pa še naprej. Ne? In velika tema lirike, kot sem prej rekel, je počisto zunanji plati rot jezika, prehajanje v zvočnost, iracionalno in po drugi strani tudi prihajanje misli ob svoj lastni rok, prihajanje misli do tistega, kar v misel več ne more, nobeno misel. Do tistega prostora, v katerega tudi ni mogoče postavljati konstrukcij, ne socialnih, ne drugačnih. Je edino ta možnost, da se pač tega roba ne misli, da se ta rob izloči iz kulturnega obzorja, da se recimo no, smrt prepove v kulturi, če na kratko to povem, ne pa minljivost. V tem smislu sem prej govoril, da, a pa bi govoril še na tisto, kar si prej omenil, ne, na nenaklonjenost trenutnega položaja liriki. Ampak zdaj vprašanje družbenosti, to dejstvo, dejstvo minljivosti je seveda lahko zares misli samo vsako osebno. Če se gledamo kot socialna ali biološka bitja, seveda zlahka presežemo ta problem lastne minljivosti, če pa se gledamo, bi rekel, v temelju, ne? Če v temelju mislimo, kaj pomeni naše minljivosti, pa seveda stvar drugače. Pa pridemo do neke točke, na katere v bistvu odgovorov pravih ni. Ampak to se seveda, če smo popolnoma usmerjeni na to, kar na te splošne zunanje forme življenja seveda izgubi, ne, ampak še vedno pa v resnici obstaja. Obstaja seveda individualno, ampak paradoks je pa seveda, da je ta individualnost splošna, zato ker je vsak človek v bistvu pred tem vprašanjem, da ga priznali, ne, to je pa drugo vprašanje. Skratka, v tem smislu je pravzaprav to, kar je najbolj osebno in rekel so najbolj monološko, pravzaprav najbolj splošno. Vse druge stvari so manj splošne od tega. Ne? Samo umreti je nujno, ne? Kot so včasih rekli. In zdaj, po mojem lirika, pa velik del poezije nasploh, ne nastaja pravzaprav ravno kot poskus nekakšnega komuniciranja v teh prostorih, v katerih je vsak do sam. Ta komunikacija seveda ne more potekati na nek zelo kontroliran, naprej dan, pravilen, recimo temu način, ampak samo dejstvo obstoja poezije skozi tisočletja, ta
klasične poezije. To je po mojem zgovoren glas, da pa dokaz tega, ne, da pa se tudi o tem komunicira in da se v bistvu tudi pojem skupnega prostora na ta način širi. Skupno ni samo tisto, kar je pregledno, kar je mogoče formalizirati v takšne ali drugačne oblike, ampak je tudi tisto, kar se dogaja, bi rekel, na dnu naše individualnosti. Na svoj način, na drugačen način je tudi to skupno. In na ta način seveda lirska poezija zagotovo tudi osvetljuje ali pa odpira skupni prostor. Absolutno. Zdaj vidimo, da tvoja knjiga pravzaprav ne, nikakor ni ali pa ni samo neka literarno teoretska ekspertiza ne, nekega žanra oziroma literarne vrste. Kot smo videli, odpira pico najširših vprašanj. Ne, in seveda, mi sigurno nismo zdaj tukaj v elementu, da bi lahko se to odprli, vsa ta področja. In, ampak jaz mislim, da ker je publika številna, ne, pričakujemo tudi številna vprašanja. Tako da, prosim, če kdo želel kaj vprašati, ne, ki bodo pripomniti, protestirati. Protestirati, tudi polemično se angažirati, tako da, zato smo tu, ne. Bi mi bilo škoda, da ne tako še nekaj povem, namreč o tej namenjenosti pismu drugega. Ja. Mislim, da je to ključnega pomena za ta značaj lirike. Ne? Namreč, ker beseda izhaja pač, da je to pesem, ne, ki jo spremlja igranje lire. Ne? In ključna dimenzija lirične pesmi, če tako rečem, je spevnost, je spev. Tudi, če da nimamo, da nas lirajo, pa ne vem, da nas hrpne, pa, pač prizadeva, je ta spevnost. Ja, seveda, od renesanse naprej nekaj smo navajali, se to bere. Nekaj, ampak v tem je že, se mi zdi, napotilo k drugemu. Ker spev, kot nam pove, samo je zbor, ne? Je tisto, kar zbira nekako skupaj. Nas dela so občutljive, ne, celo sočutne na nek način. In tu gre za neko primarno delitev sveta z drugimi. Ne, na en način, ki je neposreden, ki seže k naši sami življenjski izkušnji. Točno to, ne, ker jaz mislim, ne, vidva kot pesnika, da je eden izmed razlogov, zakaj beremo poezijo, ne, mogoče tudi zelo etičen, ne, v tem smislu široko etičen, da poglablja našo sposobnost za empatijo, za sočutje, za to, da smo bolj odprti ali pa da pravzaprav poglablja naš repertoar, ne samo kognitiven, ne, razširja tudi naše, bi rekel, emocionalne, ne, emocionalne kapacitete. In kaj bi ti rekel, ne, ti, Brane, ti sploh, kako bi vidiš to povezavo čustva, ne, lirike in čustvenosti, ne, ne da bi pač seveda pač zapadlo v nek sentimentalizem. Mislim, se ti zdi to, ta povezava nekak temeljna? Se o njej bolj ali manj govori literarna zgodovina, ne, kar se je ohranilo od poezije, ampak ja, seveda tudi, ko govorimo o čustvih, jaz raje govorimo o občutih, vedno je velika težava zdaj tukaj, ker je to pojem, ki ima lahko veliko plasti, pa veliko različnih pomenov, od neke površinske sentimentalnosti, razčustovanosti, do tistega, kar mislim, zdaj bom spet na tuje hodil na polje filozofije, Selbstgefühl, ne, samo občutje je v neki smeri filozofije tisto, kar je v bistvu temeljno, kar je pred refleksivnim samodojevanjem sebe
je selbstgefühl, je občutje samega sebe. Ne potrebuješ refleksije, zato da bi vedel, kaj si, ker ti je to a priori dano v občutju. In moje mišljenje, o katerem veliko pišem tudi pač v tej knjigi, drugot je prav to, da je pravzaprav v poeziji pride do razgibanja, intenziviranja, okrepljenja tega samoobčutja, ki pač sicer ga ves čas nekako imamo, ampak iz funkcionalnih razlogov pridušeno, zato ker ne moremo ves čas v ekstazi hoditi v svetu, v službo, v trgovino, v cipijalte in podobno. Ampak vendarle je to nekaj, kar po eni strani, torej govorim zdaj o umetniških občutih, kot občutih stopnjevanega samo občutja, je nekaj, kar čutimo, da je pravzaprav že ves čas tukaj, vendar je svoje intenzivnosti nekaj popolnoma deluje kot ta zgan canga, kot nekaj čisto drugega, nekaj novega, vsakokrat novega, čeprav v bistvu tudi je ves čas tukaj. In to občutje seveda zlasti recimo se skozi ta, recimo temu socialni aspekt poezije dogaja, kaj ti samo dejstvo, da skušaš napisati pesem, te nekako usmerja k drugemu, ne, to spev, ki ga bo pač, če gre za ne peto poezijo, vendar vse je nemo, beroč, pev še kdo drug s teboj, ne, in obratno, ko sam bereš pač saj določen tip poezije, recimo temu lirično poezijo, se občutiš neko intenzivno povezano z jaz se saj tudi ko berem, no, z pesnikom, ki je nekaj napisal. Zdaj, ali je to na način, na katerega Baudelaire govori o hinavskem bralcu, mojem bližniku, mojem bratu, ali pa je to v tistem smislu, v katerem je po mojem nepresegljivo lepo obdavil pasto, definiral, da je v bistvu poezija neke vrste bratstvo nad praznino. Skratka, nad nekje, kjer nimamo običajnih oprimkov in forum, ki smo na nek način v praznini, pa vendarle čutimo neko čisto specifično posebno povezanost. Torej, če bi... Volta. Mene pa zanima se, zdi se mi, da smo se danes v splošnem zelo tika neke specifičnega pristopa do poezije, ne, ker zdaj se lahko zelo nastočno obravnavam, se vidi, da smo jo vzeli kot v prvobitnem spisu smo jo isto razmislili, kot nek svojega duhovni akt, kot nek, v nekem vitalističnem smislu. In je moje vprašanje, če se lik, če se že ustavljamo pri tem izhodišču, me zanima, kakšen je vaš pogled na mrež. Dan danes se mi zdi, ko berem poezijo, da je zelo fokusirana na neko ekspresivnost. Na to, da nek bralec bodi si v smislu naracije, opisovanje, bodi si v smislu, da spodobo ogne, da začuti bralec, mislim, avtor nek ogen in ga širi navzven. Ampak me pa zanima v čist tem prvobitnem smislu, da se nam zdi, da gre pri biliki za ekspresijo ali gre za impresijo. Gre za neko razdajanje, za neko širjenje, za neko raziskovanje in izražanje, ali gre za neko iskanje bližine znotraj sebe, se pravzaprav bolj neko iskanje obrisov, ali pa kje bi bila meja med tem, recimo? Meni se je zelo všeč tista misel, ki sem jo v glavnem po Steigerju pobral, ne, da v poeziji pravzaprav ni razpoloženje ali pač nek odnos v pesniku ali bralcu, ampak stopi pesnik ali bralec v tisto stanje, v razpoloženje, v določen tip razmerja svetu. In v tem aktu se zgodi pač neko posebno razmerje, kjer je zelo težko govoriti po mojem tudi v zunanjem in notranjem, ker so notranje stvari izrazito objektivirane v pesniškem podobju, ne, in po drugi strani to pesniško podobje, kaj pa vem, nekako animizirano, nekako oduševljeno. Ne. En po mojem zelo pomemben in zanimiv globinski psiholog Erich Neumann je veliko govoril o Einheitswirklichkeit, no, enotni resničnosti, ki da se
jo doživlja v umetnosti, ne samo v, v, pa ne samo v umetnosti, ampak tudi v umetnosti in tudi v poeziji in masijalne analize, zlasti Traklove poezije, ki sicer velja za ekspresionistično, ne, ampak meni se zdi, da, da je v resnici gre za tisto smer, to, ki jo on tam opisuje, da se zgodi pravzaprav in ta poenotenje tega, kar je notrene in zunanje. In pravzaprav so impresije ali ekspresije, potem samo modusi, samo oblike, kako deluje ta enotna resničnost. Posem. A bi se lahko mogoče rekla, da, da pravzaprav gre za dve fazi, recimo, postopko, ker najprej, najprej pač, recimo, gre pesnik vase in, in, in poskuša raziskati to impresijo, ne, Potem pa dejansko to, kar najde, poskus izraziti na nek način, ki je vsem enak. Spravo, da je najprej pravzaprav gre za impresijo in potem za, za eksprimiranje te impresije. Tudi lahko, ne? Če, če jaz si pa zdaj eno besedo. Ja, gotovo tudi lahko, ne samo, da je verjetno včasih te faze zelo težko razdeliti in tudi ni zdaj ena faza končana in potem druga. Ne. Če sem že Neumann omenil, on ima tudi recimo to zanimivo misel, ki je jasno spekulativna, ne. To je hipoteza psihološka, ampak vendar ne z določeno prakso, z izkušnjami podkrepljena, da recimo neko umetniško delo, ne samo kratka lirična pesem, ampak lahko govori tudi o simfonijah ali celo o romanu, nastane pravzaprav v tem osnovnem smislu že v nekem trenutku, v trenutku doživetja enotne resničnosti. Kaj sem prej govoril, vendar je pa realizacija potem lahko takšna, da bi se moral potem umetnik 150 km sprehajati, ne preden bi jo napisal, hočem reči, lahko tudi leta to ustvarja, ampak nekako zajema iz tistega primarnega, tiste primarne izkušnje, v kateri je nekako involvirano, zajeto recimo no, to bogatstvo izkušnje enotne resničnosti. In pa včasih je najbolj tudi tako, ne, da to, če mu rečemo impresija, ne prihaja nujno od zunaj, ampak že iz nekih misli, že iz tistega, kar že odprej je v, v umetniku ali v pesniku. Ne. Tudi to se mi zdi, da je pomembno, drugače pa ja. Do kakšne mere pa se vam zdi pomemben ključ, ki ga nek kritik predloži za, za razumevanje nekega dela, ne? Za, za odprtje te sobance, ki je neka pesem, recimo. Ne? Je, torej, kako je ta ključ pomemben, ali obstaja samo en takšen ključ, ki ta vrata odpira? Pesnik morda, morda ugradi sploh ključavnico ali je dolžnost vsakega bralca, da podre ta vrata sam zase in, in potem še, še zadnje, kako, kakšno, kakšno vlogo kritik sploh igra pri oživljenju poezije, če kakšno. Torej, ne, zdaj, če govorimo o smrti lirike, mogoče ali kritik sploh pomaga ohranjati poezijo oziroma liriko pri življenju? Tukaj imate srečo, ker so dva velika ljubitelja kritikov, tukaj je zelo mizo. Jaz sem Peter Sjemović. Lahko Skratka, v tej knjigi je eno ljubezensko pismo kritikom tudi, no, do zadnje poglavje. Tako bom rekel, no, kritika je pač vedno nekaj, kar je posteriorno, kar pride kasneje, kar pride po poeziji. In zaradi tega najbrž je jasno, da je kritika zaradi poezije in ne obratno. To zdaj seveda samo na sebi ne pomeni, da, je, da ni treba pisati recimo tudi ostrih ali kritiki problematizirajo poezijo, gotovo ne, ne.
ampak vedno je pa za to treba imeti zelo dober razlog. In prva in osnovna stvar po mojem je, seveda, da skuša kritik razumeti poetiko avtorja. Če jo presoja iz nekih poetičnih stališč, ki avtorju sploh niso blizu in ki so kritiku blizu, je jasno, da je pred vrati kratek stik. Jasno, da to vodi v problem. To. Je gotovo, če kritik neko pesem napisano v slovenščini bere, kot da je napisana v italijanščini, razumete, bo malo smiselnega našel v njej. Ampak ta analogija ni, je malo pretirana, ampak malo pretirana. Velikokrat prihaja res do takšnih nasproti. Poleg tega, zdaj, kaj naj kritik pravzaprav pove? Kritik, da lahko, se to je vendar taka šolska stvar, da je kritika pravzaprav ni veda literarna, ampak gre vedno pravzaprav za popis srečanja uspelega ali spodletelega, takega, ki je šlo normalno skozi vrata, se zgodilo, ali pa po katerem je vdiral skozi vrata, kot ste rekli, ne, kritik. Vedno je popis tega srečanja in vedno je tudi dokument kritika samega, ne samo dokument, objektivno poročilo o tem, kaj je v neki poeziji. To izhaja že iz čisto osnovnih stvari v jeziku, ne, da je v bistvu pomen je vedno rezultat pravzaprav zapisa in branja in interpretacije. Ne. Ni nekaj absolutno neodvisno. In zdaj, zakaj kritik lahko na podlagi česa pravzaprav sploh lahko ugotavlja, da neka pesem, na primer, ni uspela. To je seveda tudi zanimivo vprašanje. Če bi bilo to tako objektivno, potem bi seveda bilo tako kot v šoli, kjer se predpostavlja, da profesor ve pravilni odgovor, pa seveda potem pač poduči učenca ali študenta. Ne? To pa to si naredil, povedal narobe, moral bi tako in tako. Zdaj, kritiki pa običajno niso sami sposobni boljših pesmi pisati od pesnikov, ki jih kritizirajo. Na podlagi česa pravzaprav lahko to sodbo izreče. Seveda jo lahko nekako nakaže v primerjavi z drugimi avtori z tega obdobja, pa s tradicijo ali nekimi splošnimi estetskimi ali poetskimi vrednotami, ampak to je vedno neka splošna oznaka, iz katere še ne izhaja nujno boljši odgovor. Zatega, ker kot smo prej že rekli, da je vsaka pesem, pravzaprav tako kot vsako branje, je enkraten dogodek. Je v bistvu živ dogodek, ki ga ni mogoče schematizirati v celoti. V tem je seveda velik problem kritike, zato mislim osebno, da kritik mora biti predvsem sposoben nekoliko svoj ego dati vedno v oklepaje, no, ali pa ga nekoliko spustiti nekaj zraka iz svojega ega, ne, preden gre brati poezijo, zato da se skuša približati tisti specifični poetiki, ki jo bere. Zdaj, šele na podlagi tega in če sprejme recimo vrednostno estetsko poetsko usmeritev avtorja, potem lahko pravzaprav pride na pravo področje, katero sploh lahko kaj veljavnega pove o tisti pesmi ali tisti zbirki ali karkoli že ocenimo. Z veliko potrpežljivostjo. Sme interpretirati tukaj. Ne? Mislim, sme. Vse je interpretacija, vsako branje je interpretacija. To je jasno. To je ontološko nujno. Jasno, da bolj kot da svoj ego na strani, jaz mislim, da bolj sme, ne, seveda tudi narekovaj, reč pesem govori o, ne, ali pa... A razumete, ker... ker že samo ta trditev, ne, ko ste prej orisali, pesem govori o, je zelo, zelo smela. Mislim, da pesem govori to, ali pa pri mojem srečanju s to pesmijo sem, ne. To ni vedno, zdaj v moderni poeziji, tako bo še kolega komentar, ampak v moderni poeziji to ni najbrž najboljši pristop, o čem govori pesem. Vse znana anekdota iz Malarmejevega življenja, ko so ga spraševali, ali nek sonet opisuje sončni vzhod ali zahod, pa je rekel, ne, moj predajnik. Skratka, pri tovrstni poeziji, ki prehaja v abstraktnost, so te kategorije malo relevantne.
bolj relevantno, kaj ustvari, kaj povzroči pesem. Še vem, da se vidi, jaz bi jo samo upozoril na neko zelo važno izpeljavo, ampak rečem, da je dan v knjigi, ki je povzročila tudi že vse, kako pa rekel, hudih odmevov. Namreč v nekem soočenju uspešnih komastrnišev pravi zelo kritično, ne zveli, da to ni lirična poezija. Ne? Torej, mislim, da so mi že odmevi na to, ne, ker to zveni zdaj kot, da je hotel razvijeti Strnišovo pesnično. Mislim pa, da ne gre za to, ampak gre za imanentni del same pesniške kritike, ki jo je Strniša sam podal, ne, kot je tudi v knjigi predstavljamo, torej v tej transcendentalni pesnitvi. Najtudi je v pesništvu navezoval na Kanta, na ne, bolj kritični moment in jaz mislim, da je tu ena, kako bi rekel, zelo, bi lahko rekli, taka huda osnova Brametove knjige, namreč, da skuša po mojem reči, Strniševo pesništvo se odvija na transcendentalni ravni in kot tako vključuje tudi to možnost kritike, v, ne v tem samo zunanjem smislu, ampak že v tem pesniškem. Ne? Med tem, ko to, kar skuša sam odstreti, se mi zdi, da se ne giblje na ravni transcendentalnega, ampak transcendence. Transcendence, ki jo ni mogoče na transcendentalni ravni zajeti. Ne? Tudi Kant je trčil na Dingenzih kot transcendenco, čez katero ne moremo s transcendentalnimi sredstvi. In to se mi zdi, da je zdaj izziv, ki je samem, v samem naslovu smrt vprašanja lirike, da je notri vendar en, ne bom rekel, protikritični, ampak da sproži vprašanje samega kritičnega kriterija za kritiko, ki ga imamo. In verjetno, torej v kontekstu lirike je torej ta položaj lirike same, ga možno na ta način izprašati. Ne? Torej, zavidika, da tu je kriterij transcendenca, ne pa transcendentalno. Ne, konc koncev, ne vem, tudi v hermeneutiki, ne? Torej, kritika okusa je nekaj, kar začne Gadamer svojo resnico in metodo. Ne? Torej, niso te... In tu je pa dokument pri samem pesniku. Tu bi lahko seveda bilo, lahko, kako bi rekel, za nek kompendij novejše slovenske poezije, ne, bi lahko našli nek kriterij notri, ki se mi zdi zelo umesen za presojo tudi potem to, seveda, kot smo običajno govorimo o literarni kritiki. Torej, mislim, da lahko sklenemo ta vsaj formalni del tega pogovora, ne, neformalni se lahko še, a bi še do nujno rad vprašal? Ne, ni nujno, je samo nekaj dodala, če lahko na par teh komentarjev, pač bom zelo kratka. Najprej tista Renata Nakošava odprla pač vprašanje med ekspresijo in impresijo, virala sem mu rekla, da nekaj uporabljam izraz v zvezi s pesništvom, samo izraz. In da že pred mnogimi leti so mi v članku za primerjavo knjižnega s recenzenti to preprosto črtali. So rekla, da mora biti samo pesniški izraz, ne samo izraz. Ne. S tem se bom pač poskušala navezati tudi na to sodobno stanje oziroma odnos do poezije. Pa tudi to, da v tem samo izraz mislim, da gre, ne samo pri tem, da, mislim, tudi pravzaprav, kako razumem, to ta naslov smrt lirike. Jaz osebno to razumem, kot da, tako kot je pač, kolega omenil, da mora biti kritik, kritičen do svojega ega pri pisanju kritike, mislim, da gre tudi za ta rok, smrti pesnika v sami poeziji oziroma izbrisanja
vam gre za rok, da pač lahko pesnik, jaz in ni več on. Hkrati, istočasno. Potem pa samo še v kritikah, da je Puškin, ki so ga tudi kritizirali, rekel, da že 16 let ne bere kritik. Izključno iz enega samega razloga, ker kritike nimajo nikakršne veze z realnimi bralci. In je rekel, zaključil je, jaz vem, da je moja poezija dobra. Prostite, če sem napredovzem. Hvala lepa, jaz se sem zahvaljujem za obisk. Tako da, vabeni seveda še v pogovor, neformalnih pogovorih z gostujočimi. Hvala, nasiljali.